26 minut je ura in jaz zdaj ležem res v prijetni družbi, ne? Kot lahko sami vidite, dva simpatična fanta, ansambel Brkinski trio so z nami in danes bodo predstavili čisto nov frišni video spot za odlično skladbo, več o skladbi, več o spotu, bosta seveda kar fanta povedala sama, a ne? Zato sta danes dejansko tukaj in zdaj v svoji sredi že pozdravljam Nika in Matjaža. Živjo! Živjo! Kje imate pa tretjega člana? Tretji član je rekel, da bo doma, da bo ne prezgodaj. Kaj pa dela Martin doma zdajle? Kaj dela? Spi ali kaj? Pobira jabka. Pobira jabka? Ko to pomeni, da bo pol naredil iz tega jabček ali kaj? Ali jabučni kis? Bomo kar v soboto ga pili na koncerti. Ja, to je tudi ena zgodba, ki jo danes absolutno moramo obdelati. Ja. Ne? Ampak za začetek Brkinski trio. Nekaj novega, zdaj je sicer že nekaj časa na slovenski narodno-zabavni sceni, ampak nekaj drugačnega, fantje. Ne? Ponavadi smo vajeni, ko slišimo trio, a ne? Bas, kitara, kitara in harmonika. Ne? Vi pa imate harmonika, kitara in trobenta. Nekaj drugačnega, absolutno drugačen zven, potem ste prepoznavni. Kako ste prišli dejansko do te ideje? Kdo je dal pobudo? Matjaž mogoče? Ma, pobude niti ni bilo neke. Dva smo se slišala tako. Naprej enega leta 2012, pa nekako ne smo prišli skupaj. Ja. In poli sem jaz imel eno hudo pljučenco in sem bil dneve in dneve, mislim, doma in sem se spolnil, sem ga bom poklical. In je poli prišel s harmoniko in sem jaz to malo na kitaro, on na harmoniko. In poli je rekel, pesti, ti rajiš kitaro na meri, vzem rajiš trobento. Poznanja sem ga kitarista, ki je boljši kot ti. In je prišel unik kitarist. In potem smo tu začeli in mi smo mislili, da smo zelo narodno zabavni. In potem, kadar smo šli na te par vesnih dnevu, so rekli, vi ste pa malo drugače vse skupaj, ne? Tako da smo bili mogoče celo malo razočarani, ker nismo mi narodno zabavni, ker smo teli bet. No, zdaj pa ratalo tako ena specifična zasedba, ki jo držimo in ki laufa. Specifična zasedba, to je, ki jo držijo in ki laufa. Pa zraven laufajo tudi dekleta, poleg te muske? Tudi, ja. A tudi? No, to bo pa Niko kaj več povedal, no, Niko? Kako je zdaj s temi dekleti? Palijo na to drugačnost? Palijo. Palijo, ne? Ja. Je nekaj drugega. Na ta zven trobente. Ja. Na Matjaža torej palijo, ne? Ja, odlično, fanta. Dobro, vaša uspešnica, zadnja uspešnica, torej Dišali so tvoji lasje, predvidevam, da je namenjena posebno v dekletu, ne, Matjaž? Ja, pa tudi dekletu, pa tudi življenju samemu, no? Tako en hvalospev, ki je bil Rdeča nit prvega albuma, pa zdaj Srečen fantič, ki je drugi album, prav tako nadaljujemo to, ta pozitiven pogled na življenje, no? Kdo je napisal to skladbo? To ste sami? Dišali sem, ja. Dišali sem napisal jaz, Drhači pa kombiniramo sami, ja. Aranžmaje delate v ansamblu skupaj, sami? Skupaj, vsi skupaj, super. Ja. Sami torej ustvarjate, strmite k temu, da je tisto boljše, kar je osebno, oziroma tisto, kar je svoje. Tisto, kar se nam dogaja, tisto probamo sami oblikovati in da in to svet. Bistvo, tako tudi čutite in potem se to tudi vidi, ne? Tako čutiš in tako delaš, ja. Video posnetku, v sami skladbi. Ja. Odlično. Srce naj vodi te pa nova skladba, nov video spot. Ja. Ja, kdo pa je to? Ste tudi avtori vi sami. Ja. Tu je Srce naj vodi te ena taka skladba, malo drugačna, zato ker je reperska. Sicer smo imeli že prej en malo repersko, Prelepe brkine na prvi plošči. Ja. Ta pa dobesedno no, smo rekli, teli smo enega drugega, da bi repal ta Deniš Čorčip, svetovni prvak v tem boksu, amaterskemu. Pa nekako ni prišel zaradi treningu, ne smo prišli skupaj, pa sem rekel, da bom jaz probal neki spisati pa zarepati, ne zato, da bi se zdaj mi imeli za neke zlatkote, ki tu nismo, ne? Ja. Ampak smo po svoje naredili tako, kot znamo in Niko je bil pol malo bolj drzan, je rekel, dajmo to, ne? Jaz sem tev sicer en valček, pa on je rekel, dajmo to provati, riskirati malo pa. Spet nekaj drugačnega. Ja, drugačnega. Pa jaz mislim, da je ratalo v redu, no? Da je ratalo v redu. In to ste bistvo, tole skladbo ste potem modeli tudi v sam video spot. Niko, kako je zasnovana zgodba v samem spotu? Nastopate verjetno vi trije. Vi trije ste ta glavni možje, ne? Mi trije, šarmerji. Pa tri punca smo imeli. Aha, da se gleda, ne? Mislim, to sploh ne dvomim. Ja, tri punca, zato se tudi njim zahvaljujemo. Teji, Patrici in Kiki. Mi rečemo Kika. Ja, Kika. Dve Hrvatici in ena Slovenka. Smo šli malo čez mejo. Kako je šlo to skupaj? Super. Super. Ja, tudi z vašimi kamermani so se ujeli. Kamermani začnu kar po hrvaško govoriti.
Bomo mi malo povprašali tole našo ekipo, kaj se dogaja na snemanju. Skoda nismo naredili kajega making of-a, ne? Za kamero, ker po moje bi lahko še in še podebatirali. Kje ste snemali, fanta? Več ali manj v Bistrci. Mislim, vse v Bistrci. Slovenska Bistrca. Ne, Ilirska. Ilirska Bistrca. Okay. Promoviramo prekine pa Ilirsko Bistrco najrajši, ki tam, tam živimo, tam delamo. Lokacijo poznate, ne? Kraje ja, poznate. Tako da, ja. Tam se najrajši bo nekako zadržujemo. No. Sa službami je malo težava, hodimo vsak na svoj konc, ampak še zmeraj imamo pa radi ta domač kraj in ljudi in prostor in pa se tam najbolj znajdemo. Srce naj vodi te torej, skladbica, ki ima res tako čuten naslov, bogat naslov, življenjski naslov. Kaj pa sicer vajo dva vodi poleg glasbe v življenju? Recimo? Kaj je to tisto, kaj še rada počnete? Mene vodi moja družina, sin, punca. A ti si že oče? Jaz sem že foter. Mašina! Ja. Ja. Res? Sem jo medelil in je prišel. Je rad. Ja, je rad. Mlad očka z mladimi izkušnjami. Ja. Ja, super, lepo. In vodijo me dijaki, delam tudi kot vzgojitelj v dijaškem domu Koper. In še to, no vidite. Tako da mi je všeč kolektiv in dijaki in dijakinje, ki delamo skupaj in se imamo super. Veš, kak jaz rada rečem, ko mi kjer fanto piše tak mlad moški, že oče, redna zveza, redna služba. Sanski, zed vsake tašče, ne? Ma ja, sanski. Sitek super, super očko, tu pa super mam nejno. Ja. Smo samo ljudje in po mojem najboljše to šporo držati in potem tudi jo bodo otroci začutili. In jaz pravim, da svojim otrokom smo mi najboljši starši, ne? Ja. Ja. Otrok verjetno zbere. Tako. Ja. Ja. Super. Matjaž, zelo lepo povedano. Niko, kje pa je tista tvoja pot, ki te vodi poleg glasbe? Kje pustiš rad svoje srce? Kaj jaz še rad počneš v življenju? Jaz večer manj punca, to je itak. In pol špili, to mi pomeni vse. Veliko? Skoraj, veliko, ja. In pa tudi kot učitelj harmonike, imam preko 60 svojih učencev. Tako da tu rad delam, tu imam rad in rad hodim v službo, ja. Mislim delati. Tako da... O, kakšen pa si kot učiteljnik? A si strok? Kaj pravijo, recimo, učenci? Ma, kaj po misliš? Moje ne. Nisi, ne? Zato, ki radi pride, tako da po moje nisem strok. Kako te pogledam, si zdi tak, kje, nič nisi kaj, nič ne po prsta ne udariš, če kaj narove zaštira. Ne, ne, pa bomo, če ne bo danes, pa bomo drugič popravili. Lepo, no, evo, vsi v glasbeno šolo Nika Polesa. Sicer pa verjetno prijave še sprejemaš skozi celo leto. Ma, sprejemam skozi celo leto, sem zdaj pa imam toliko vsega, da mislim učencu, da... Zdaj malo počakaj. No, dobro, redo. Ene družina vodi, ne, kot ste slišali, druge glasba, pa tudi družina, seveda punca, ne, je jo prvo povedal, ne. Ja, ja. Zdaj, kaj pa zdaj ti, Matjaž, neki skovikaš pa neki kaj, z rokami? Težko dihaš. Zdaj, nekaj, zdaj, ki ga poslušam, kaj govori. A kaj, je to resnica ali ni resnica? Seveda je resnica. Je resnica. Ja. Ste sicer tudi v brkinskem triju med seboj zelo dobri prijatelji, oziroma lahko rečemo celo najboljši. So dobre te prijateljske vezi? Dobri prijateljstvo. Pride kdaj do kakšnega konflikta med vami? Pa pride. Mora tudi to. Ja, pride. Kako rešite zadevo? Ma delamo se mi zdi zelo inteligentno. Tako, da gremo, že toliko se mi zdi, da smo prej prebandali in preigrali, tako da ne gremo zdaj na neke otročarije, na prvo žogo. Ampak tako se malo potipamo, se malo jezimo, potem zglihamo in mislim, da delamo pravilno, no, in da se to tudi pokaže, potem predeli in si pa povemo, ja, seveda. Aufrichtig, ne? Kar je prav. Direktno, pravim jaz. Iz oči v oči. Ja, tak je najboljše, ne? Da ne lažemo drug drugemu za hrbtom. Torej, v bistvu se na pravi poti, ne? Tam, kamor vodi me srce, oziroma srce naj vodi te. To je res ena lepa viža, ki si jo bomo zdaj le privoščili. Za njo so seveda fantje iz ansambla Brkinski trio posneli čisto nov, frišni video spot. Še preden pa ga predvajamo, pa seveda moramo vprašati, a se je kaj takega na spotu dogajalo, kar bi rada zdaj zdelila z našimi gledalkami in gledalci, recimo za kamero. Povedali smo že, da je bilo pestro glede na našo ekipo, ne, ki so se zagreli za te tri punce. A ne? To niso v bistvu vaše partnerce, ne? Ne. To so prijateljice izpod odrov. To so take punce, ki uživajo pred kamero. Ja. Ki jamrejo posel resno. Aha, a ste imeli kak razpis na Facebook ali kaj takega? Kje ste jih dejansko našli? Moja. Aha, tu ste jih našli na Facebooku. Smo imeli razpis na Facebooku in so se javljali nam. Tako da smo bili zadovoljni. Lepo. A video spotu lahko vidimo tudi kakšen starodoben Mercedes. Tisti, da bil Mercedes ne, žal še sem danes, ga vidim. Žal sem ga karamboliral, tako da...
bi lahko napisal tudi jaz, kakšno kukar slak moj avto, ne, ki me več ne vozi krog sveta. Zdaj je šel v Afriko in mi črnci sem ga prodal, ker bil motor še cel. Je pa bil polno lepega, no, tako da sem mu hvaležen. In... Zdaj bojo tam snemali video spot. Da v te v Afriku šli po stel. Še takaj zlata prinesli, pa kakaj diamante. Včera me je policaj ustavil in je rekel, ki je Mercedes zdaj. Ne? Je rekel? Sem bil, ja. A sem rekel, ja, da če bo nov, sem rekel, pa smo kar je bilo, bomo videli. Ne rabi zdaj delati nekaj repris. Je bilo pa lepo z njem, ja. Ja, krasno. Samo, da si ti cel, Matjaž. Ja, da smo celi, točno ja. Tako. Pleh je pleh, jaz vedno pravim, ne? Zdaj pa dobro delo služi tudi v Afriki. Tam bo pa prav prišel. Ja. Krasno. Mercedesa torej si ne bomo privoščili v novem videospontu, si bomo privoščili torej tri krasna dekleta, tri krasne fante, odlična, drugačna glasba Brkinskega trija in zdaj le premierno, torej na naši Golici, Srce naj vodi te. Nova viža in nov videospot. Uživajte. Tvoja pesem, jaz imam kufri in imam pom kufr druga in drugačna in oblačna gnjevu ne, odkar smo skupaj pri hoferi al Hollywoodi te bom čakal, ne zamujej štamo te bom domeljujem ta res vidim, če sem tvoj pravaš, da ne pišem pesem sam, da ne bom mal bil resen da ne zrepam tako mar ki bo hmali tle pomlad eko baby, tle je rima čista prima, brez persila na YouTube, brez vinila Jesi ti, ku princ in vila vsak dan, sladke so nijanse, makarena, nema šanse, s tabo me usanjenuje si, pruti sunci, uedni, kue si? Ko se svet odpre, srce preuzame vse, zato naj vodi te, da se nam svet odpre. Ker tam je tvoj izvir, ko pride dan al večer, in tam boš našla mir, srce naj vodi te. Srce naj vodi, te napišem, zadnje cajte preveč mislim, ker hudič možgane kisa, srce mi pušča več vtisa. Za tu prijatu, čuvaj brata, nej ne zmede te kravata, vsaka duša je bogata, moj vzor so mama, tata, ti v mraki, ku smo sama, gor po klanci, dva koraka, v en mi leti, druga plata, tu je tu za konc komada, kukar profi, zmeram fresh, ne rabim flash, jaz rabim cash, jaz pišem zate, vsak dan veš, Vlasti barvah, nikdar beš in rimam, limam, flikam ure. V šulstvi sem del te kulture. Pišem stili, pišem šusi, proti sunci, v enmi kvesi. Ker vrata mi odpreš, po noči dobro veš. Ko se že tiho spi, živim se ti ne zdi. Zjutraj s tabo spet, v svet iskat grem cvet, srce naj vodi te, da se nam svet odpre. Thank you.
Ja, mi veselo komentiramo tale video spot. Ne? Res malce drugačen, absolutno. Tudi drugačen žaner, oblečen torej malo res tega repanja skupaj z narodno zabavno muziko. Jaz mislim, da ste tukaj vi zopet zadeli v nulo. Zopet neki za ta mlade, ki pa zdaj dejansko veselice so polne mladih ljudi. Ja. In jaz mislim, da ste vi zdaj tole super naredili. Ne? Glih zdaj je jesen tukaj. To pomeni, da se bo skladba forsirala vse tja do maja, te pa veselice. Te pa brkinski trio, mlada dekleta pod odrom, ljubosumja verjetno doma ne bo, ne? Ne. Mata porihtano to. Ja. Je, vajene vsega. Kaj zdaj to pomeni? Ne smemo preveč povedati. Jo, vidva fanta, vidva ga lomita. Mislim, vidva mata jih pa kar nekaj zbošesa, ne? Ja, to so pač muzikanti, ne? Drage moje gledalke in gledalci, ne? Ampak vse veste, tisti, ki veliko govorijo, malo grizejo. Evo, Dina. Ne? Ja. Pa da si jo dobila. Fanta, krasen video spot, moram pohvaliti. Krasna skladba. In od danes naprej si jo lahko že zaželite po 12. tudi v naših glasbenih željah, tako da kar vljudno vabljeni, da nas pokličete in si zaželite novo od brkinskega trija. Kmalo boste odšli tudi na našo Golica Tjub Lestvico, tako da bo Super. Tudi Golica poskrbela za to, da se bo skladbica pridno promovirala. Super. Sicer pa to skladbico bomo videli oziroma slišali tudi na vašem prihajajočem koncertu, ki se bo zgodil že 8. oktobra. Ja, to pomeni v soboto. Kaj se bo tam dogajalo? Kaj boste tam delali? Sedi izide, ne? Ali kako? Ja, to je zdaj, kot vidi ste, izid nove zgoščenke, srečen fantič, na kateri je 11 sklad, 9 novih in 2 z prejšnjega CD-ja. In v soboto v Ilirski Bistrci ob 19. uri bomo brkinski trio s prijatelji. Z nami bojo še štir kovači, ansambel Bratov Poljanšek, rok žlindra, biseri, orkester harmonikašev, moj in trio bajs, vodo bo pa Vinko Šimek. Ja, krasno. To pomeni, da bo tudi za humor poskrbljeno. Vse bomo imeli. A boste predstavili čisto vse skladbe iz vaše zgoščenke ali izbrane? Skoraj vse, izbrane. Ja. Skoraj vse. Krasno. In potem seveda se začne tudi uradna prodaja vaših CD-ev, tako, katere si bodo lahko tudi vsi ti tam prisotni priskrbeli, ne, tole vaše zgoščenko. Ja, radi podprejo, tako na vsaj prvo so. Ja, kdaj jo bote pa prišli predstaviti na našo Golico? Kaj je zdaj to, fanta? Ja, do decembra. Do decembra bote promovirali. Do decembra se bomo potrudili. Bote prišli, ne? Drugi teden. Drugi teden bomo spet čim pustili. Ampak če ne prijeta z belim Mercedesom, sploh ne hota. Bomo si vzeli, sposodili. Bote si sposodili. Krasno. Fanta, je še kaj takega, kaj smo pozabili povedati? Mogoče še, kje se da vstopnice kupiti za koncert? To pa nismo povedali. Ja, da se na Hrvaškoj na Stari pošti, v Ilirski Bistrci v agencija Oaza, na Kozini v Fontani in tudi tisti dan jih lahko kupiste na koncerti. Tako da, to je tu. To je tu. A ja, in še pozabili smo pivko. Pivka Sponkca, ja. Ja, pivka Sponkca, tako da tudi tam so karte. No, krasno. Brkinski trio, torej za svojimi prijatelji, ob izidu nove zgoščenke, zdaj mislim, da že druge za povrstjo, ja, ne? Ja, drugimi leti. Tako, 9 skladbic je zbranih, ne? Ja, 9 novih, ja. Tako, 9 novih, pa še 2. 2 stari preoblečeni. Stari preoblečeni, tako da zabava je zagotovljena, pojdite na njihovo promocijo, seveda poskrbite za to, da se dobra glasba širi tudi med vas dobre ljudi, tako da 8.10. ob 19. uri vabljeni v Ilirsko Bistrico na koncert brkinskega trija ob izidu njihove nove, oziroma ja, nove in že zdaj druge zgoščenke. Fanta, še sporočilo za naše gledalke in gledalce, kaj jim bosta povedala? Jaz bi se zahvalil vsem, ki nas podpirajo na tej glasbeni poti in so z nami in bojo z nami tudi v soboto. In dajmo tako delati naprej srečno in to je tu. To je to. Ja. Matjaž, se podpišeš pod to, boš še kaj dodal? In ne ostanejo zdravi, ne skrbijo za zdravje, da. Kolik se štima, če je tu. Krasno. Tako, to je to. Evo, glasba in zdravje, to je tandem, ki gre vedno skupaj. Ja. Fanta, še veliko, veliko dobrega glasbenega ustvarjanja naprej, dobro organizacijo koncerta in seveda dobro promocijo same CD zgoščenke in novega videospota, absolutno. Hvala lepa. Hvala vama za obisk in srečno. Hvala, ljubica, tudi tebi. Ja, absolutno, z veseljem, z veseljem. Povejte mi še, imate kako glasbeno želje za nakonec, da vam jo lahko izpolnim, glede na to, da vaše nimamo več dobene, ne? Petra, mogoče, meni je lepa tista morska pravljica, je že bila, ne? Aha, mogoče od kakšnega vašega mentorja, če recimo se po katerem glasbeniku še posebej zgledujete?
Jaz bi od primorskih fantov en valček. En valček? Matjaž? Ma jaz bom pa od akorda, no, ker smo že dvakrat nastopali skupaj, pa tisto njihovo polko hočeš, nočeš. Tista je bila prva, ki sem jo slišal od tega ansambla, pa ne bo ta. Odlično. Tako, torej, tam je pala na pamet. Torej, nekaj starejših, viš oziroma ne toliko starejših, seveda od akordov in pa smo rekli, primorski fantje. Ja. Takole. Po oglasih si jih bomo privoščili, do takrat pa uživajte in srečno. Fanta, pomahajmo še v slovo. Se mi vidimo. Se vidimo, ne, seveda v nadaljevanju. Fanta pa odhaja ta zelena. Nazaj v Bistrc. Na Japček. Na Japček k Martinu. Martin. Čau. Čau.